Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz bi se najprej organizatorjem zahvalil za vabilo. V svojem kratkem uvodu bom pa v bistvu samo par besed o alternativi, socialistični alternativi za 21. stoletje povedal. Zdaj, levica je v bistvu pred starim novim izzivom in sicer pred vprašanjem, kakšna naj bi bila alternativa kapitalizmu. S tem se sooča v bistvu že od utopičnih socialistov dalje. Na sistemski ravni pa so bile v zgodovini preizkušene predvsem tri velike alternative. Prva je sovjetsko plansko gospodarstvo, druga je jugoslovansko samoupravno gospodarstvo in tretja zahodna socialna demokracija z reformno potjo v socializem. Zdaj, ugotoviti na žalost moramo, da so bile vse te tri alternative zgodovinsko poražene. Sovjetsko centralno gospodarstvo, centralno plansko gospodarstvo je sicer prvih 30 let svojega obstoja dejansko dohitevalo. Zahod po vseh kazalcih oziroma je še tam nekje v 50-ih kazalo, da ga bo celo prehitelo, ampak je kmalo zatem zaradi sistemskih omejitev takega načina produkcije prišlo do hudih zapletov in konec koncev do zatona tega sistema, ki so ga od leta recimo 85 naprej pokopale v bistvu tržne reforme. Podobno zgodbo smo videli v Jugoslaviji, kjer je samo upravljanje dalo neizmerne družbene, ekonomske in kulturne pridobitve v prvih dveh desetletjih svojega obstoja, nekje od konec 60-ih naprej, pa se je dejansko gospodarstvo začelo zadolževati, v 80-ih pa ga je pokopala kriza svetovne periferije. Sočasno s krizama teh dveh velikih sistemov je propadla tudi zahodna socialdemokracija, ki jo je v 70-ih in dokončno v 80-ih pokopala tako imenovana kriza stagflacije. Leta 91, na žalost, od zgodovinske levice praktično ni ostalo nič. Zato lahko razumemo takratni optimizem liberalnega ekonomista Francisa Fukuyame, ki je razglasil kar konec zgodovine. Namreč on je dejal, kapitalizem je v 20. stoletju imel dva velika izzivalca. Fašizem, ki je bil poražen v drugi svetovni vojni, in pa socializem, ki je padel danes. To je bila njegova ocena in dejal je, da od tu naprej ima človeštvo samo eno pot razvoja, to je liberalni kapitalizem. Dejansko 25 let kasneje ta liberalni kapitalizem še nima resnega izzivalca. Mi, nova levica, ki zdaj vstajamo kot Feniks iz pepela, smo na svojih začetkih. V evropskih državah smo se v številnih uspeli prebiti v parlamente, ampak odgovor na to, kaj je socialistična alternativa za 21. stoletje, pa še ni jasen. Zdaj vemo, da na eni strani moramo vzeti v zakup pretekle izkušnje, se pravi predvsem te tri, ki sem jih opisal, njihove napake, njihove pridobitve, njihove prakse in se iz njih naučiti, česa v novem stoletju ne smemo ponavljati, oziroma tudi na drugi strani, katere so bile tiste dobre prakse, ki so z njimi padle, ampak bi jih lahko uporabili znova. Drugič pa moramo delovati v skladu z duhom časa in odgovarjati na vprašanja, ki nam jih ta duh časa danes zastavlja. Na tem mestu bi izpostavil predvsem tri. Prvi je naraščajoča neenakost, tako gospodarska kot politična. Namreč vidimo, da živimo v svetu, kjer si že 50% svetovnega premoženja lasti najbogatejši 1%, po drugi strani pa imamo politični problem s tem, da azijska regija kot kapitalistično najbolj uspešna regija danes dokazuje, da kapitalizem in demokracija nista nikakršen naravni dvojec, v kar se je nekako mitsko do zdaj verjelo, ampak lahko kapitalizem mirno funkcionira ali pa celo bolj uspešno funkcionira brez demokracije. Zato se bodo druge regije sveta, tudi Evropa, morale na to odzvati in odziv na to ne sme biti tak, kot ga vidimo recimo na Madžarskem. Odziv na to mora biti za nas, za levico, obramba in razvoj vseh demokratičnih in civilizacijskih pridobitev s človekovimi pravicami in demokracijo na čelu. Drug problem, ki ga vidimo, je ta, da
sodobni kapitalizem ni več zmožen, vsaj v svojih najrazvitejših regijah, se pravi na razvitem zahodu, ni zmožen zagotavljati delovnih mest za vse. In to ne navkljub, ampak prav zaradi tehnološkega napredka, zaradi avtomatizacije in tako dalje. Zato se bo treba vprašati, kako v teh novih pogojih zagotoviti delo za vse, kako bolj enakopravno razdeliti ne samo dohodek, ampak tudi delo kot pomemben socializacijski in sociološki in družbeni faktor med vse prebivalstvo. To je druga velika naloga za nas, se pravi, kako pravično je razdeliti tako dohodek kot delo v družbi. Tretji veliki izziv, pred katerim smo, pa je ekološki. Okoljsko vprašanje je namreč tisto, ki kapitalizmu postavlja dokončno in ultimativno mejo. Nikoli še kapitalizem ni bil soočen s tako resnim problemom, kot je današnja okoljska kriza. Namreč okoljska kriza je jasen pokazatelj, da sistem, ki je odvisen in temelji na neomejeni gospodarski rasti, na planetu z omejenimi zmožnosti ne more dolgoročno obstajati. In to je problem, s katerim se bo soočala že naša generacija. To je problem, s katerim se bomo spopadali prvenstveno v naslednjih desetletjih in to je hkrati največja priložnost za levico, da ponudi sistemsko alternativo, ki ne bo samo, kot sem prej dejal, demokratična in socialna, ampak ki bo hkrati tudi socialistična alternativa kapitalizmu, ki bo zmožna vzpostaviti tisto, o čemer danes futurološki snovalci dokumentov, kot so Slovenija leta 2050 in tako naprej dejansko pišejo, torej krožno in ekološko gospodarstvo. Nažalost, kot kaže v razmerah kapitalizma, tega ni moč doseči, kajti ta sistem je nepreklicno odvisen od gospodarske rasti in da bi iznašli odgovor na okoljsko vprašanje, bomo morali iznajti hkrati odgovor in alternativo kapitalizmu. To je moje sporočilo. Veselim se današnje razprave in verjamem, da bo produktivno prispevala k tistemu, za kar si skupno prizadevamo, se pravi za ekološki, demokratični socializem. Hvala.